Gospa Amalija ima na svojo mladost lepe spomine. Za mladosti mi je lepo bilo, ja. Do 21 let. Potem pa nič več, ko se človek poroči. Je pa vse drugače. Ja. Potem pa ni več tako. Najprej sem jako rada popevala. Svojega prvega moža je izgubila v drugi svetovni vojni leta 1944. Po koncu se je domov vrnil samo njegov brat, s katerim se je poročila 4 leta kasneje. Ne je se sprejel na svoje rame mene in malo čerko. Mala čerkica bila, Marija. S prvim Marija, z drugim. Z drugim pa Slavko. V službo ni hodila. Moja matika je bila služba. Motika ali krampica, da sem šla v službo kaj. In doma na polje. Polje mi je bilo. Čeprav zdravje gospe Amaliji ne služi več najbolje, se je še pred 10 leti vozila s kolesom. S kolesom sem se vozila do 95. leta. Potem pa šlus, potem pa nič več ne. Seveda pa nam je zaupala tudi recept za tako dolgo življenje. Dobro jesti, dobro piti, zdaj sosedi dober biti. Poleg sosedov in prijateljev ter sorodnikov so gospe Amaliji ob častitljivem jubileju voščili tudi brežiški župan Ivan Molan in ostali gostje.